hkrati pa resnično ob tej priliki je pomembno, da se mi zavedamo, da bomo te cepiče podeljevali različnim mestom in pa doma in v tujini, tako dobijo 4 domači in 4 tuji. In v bistvu sem vedno znova očarana, ko vidim, kako zadovoljni in srečni so prevzemniki in se takrat globoko v sebi seveda vsak zamisli, kako pa mi cenimo našo najstarejšo trto, ki pa imamo v bistvu mamo vseh cepičev ravno v našem mestu Maribor in pa v Sloveniji. Tako da tukaj pa nas čaka še kar velik izziv vseh vključenih akterjev, tako prebivalcev, lokalne javnosti, turističnega gospodarstva, kot ne nazadnje tudi politične sfere, ne samo lokalne, ampak definitivno na slovenski ravni. Torej, kako bomo najstarejšo trto vpisali v smislu promocije na svetovni zemljevid in kakšno v bistvu imamo pripadnost. Strani vinarjev je seveda vedno večja.